Športna prehrana je danes pravzaprav klinična prehrana. Danes zelo dobro poznamo učinkovitosti gibanja, ki so pravzaprav zdravilne in zaradi tega moramo temu primerno prilagoditi vso prehrano, to se pravi narediti ustrezno prehransko strategijo, da pokrijemo vse funkcije telesa, tako osnovne funkcije, kot tudi te dodatne aktivnosti, ki se pač v vsakodnevnem življenju nanašajo na šport, ne, to je telesna aktivnost, ker je telesna aktivnost zelo naporna, je treba primerno organizirati torej vsakodnevno prehrano, potem prilagoditi prehrano okoli športne aktivnosti, da takrat dobi telo lahko prebavljive in hitro dostopne vire energije in seveda tudi, da pijemo primerno, ker če ne pijemo primerno, nam bo to spodkopalo še najboljšo prehransko strategijo. In ko se enkrat naučimo, da si ustrezno prilagodimo prehrano telesne aktivnosti, potem počasi tudi razumemo, da razni prehranski dodatki oziroma dopolnila ne bodo rešili našega zdravja in da so veliko krat samo plod pač različnih marketinških strategij in zato je zelo pomembno, da se zavedamo pomena osnovne prehrane in prehrane okoli telesne aktivnosti za zdravje in seveda tudi za uspešnost in veselje pri športu.